V nadaljevanju bi modificirali JavaScript del kode na Node.js strižniku. Tu gremo na naš strižnik in izhajamo iz primera test 11. Se pravi, da to tiko test 11.js tule shranimo kot test 13. Pravi, test 12 je bil primer z izpisom v konzolo, test 13 pa je izpis v spletnem brskalniku oziroma izpis na strani klienta. Takole to je sedaj. Datoteka test 13.js. Tule imam nov IP. V mojem primeru bo to IP 190. Tu morate določiti IP številko vašega strežnika. Takole, no, kot odgovor na request bomo tule namesto datoteke test11.html posredovali test 13.html. To datoteko bomo še definirali takole, potem pa tule pri delu, kjer imamo komunikacijo preko vrat štirih osmic. Tule, kjer imamo funkcijo za vklop in izklop LED diode, se pravi, ta del tule lahko v našem primeru izbrišemo, se pravi, tule imamo le izpis, da je klient priklopljen takole in tu se pravi, pustimo le obvestilo, da se je Chrome povezal, se pravi v primeru dogodka povezave, se pravi connectiona, izpišemo obvestilo, da se je klient uspešno povezal. Takole tule je torej vse, kar dobimo s strani klienta, se pravi Chroma, le obvestilo o povezavi. Se pravi, v tem primeru ne pošiljamo ničesar iz klienta, torej iz Chrome brskalnika na strižnik. Recimo v prejšnjem primeru smo poslali zahtevo za vklop LED diode, tokrat pa klient samo sprejema sporočilo. Tako da tu, se pravi, ne prestrezamo sporočil. No, tule, če gremo naprej v tale del, kjer pa imamo, se pravi, povezavo preko vrat 8811, se pravi, to je povezava z ESP32 modulom, tule pa, kjer imamo primer sporočila tipka, zadevo spremenimo v potenciometer in tule se skličemo na funkcijo potenciometer.
Takole, v primeru, da je tip sporočila iz modula ESP32 potenciometer, poženemo funkcijo, se pravi prej poženemo funkcija potenciometer. Takole, tole imamo. Takole. Potem pa moramo tule še definirati funkcijo potenciometer. Takole. Funkcija potenciometer sprejme argument sporočila, se pravi, to je naša JSON struktura in to pošljemo po naših klientih. Takole, se pravi, tule gremo po, se pravi, spletnem vtičniku VSS1 in pošljemo našo JSON strukturo, ki je tule v argumentu kot spremenljivka MSG, se pravi message. Torej, če je tip sporočila potenciometer, po vseh Chrome klientih, se pravi, Chrome klienti so tule, vidimo na objektu VSS1 na vratih 4 osmic, no in sem Chrome klientom pošljemo torej to našo JSON strukturo, ki jo bomo na to v datoteki HTML tudi prikazali. Takole, no, s tem je modifikacija JavaScript datoteke izvedena. Datoteko skanimo, v nadaljevanju pa bomo modificirali še HTML datoteko.